Ja, danes je že na prvo oktobrsko soboto in prirejamo že 14. sejem rokodelskih znanj in grajsko tržnico starin. Tokrat se je odeležilo 12 starinarjev in rokodelcev iz različnih krajev po Sloveniji, preleduje iz Posavja, imamo tudi starinarje iz Maribora, iz Ivančne Gorice, rokodelce pa prav tako iz Novega mesta, tudi iz Črnomlja, tako da je zelo raznovrstna ponudba različnih izdelkov, ki privabljajo obiskovalce in tako da se lahko obiskovalci poiščejo kakšen spomine, kakšen izdelek za svoje bližnje. Zraven tega, da so razstavljene sejmo, je tudi vodenje po razstavi. Ja, takole ravno kar poteka tudi vodstvo po razstavi Zadnji čas za zgodbe, razstavi Tajde Tomšič z našo akustično umetnostno zgodovinarko Andrej Kovabič na se. Tako da je, in pa seveda smo pripravili tudi delavnico, kot vsako leto za otroke, ki lahko tukaj pri nas za mizo izdelujejo praskanko na temo vsebine razstave, po kateri pravkar poteka vodstvo. Ampak zakaj smo šli v ta prostor, če pa je tema Tajda Tomšič in njena razstava pod nami? Prav zaradi tega, ker je Tajdina razstava nastala kot nek dialog s tem prostorom. Ker prva stvar, ki jo opazimo, poleg seveda čudovitega poslikanega stropa, so to ti veliki elipsasti oziroma ovalna platna. In prav ta oblika elipse je ena ključnih oblik, s katerimi se Tajda pokvarja. Ona elipso doživlja nekoliko drugače in prav zaradi tega sem vam želela predstaviti tudi nekako recimo zgodovino oziroma poglede, kako so se pogledi na elipso razvijali. Barok oziroma 17. in 18. stoletje, ko lahko rečemo, da sta ključni za razumevanje te oblike. Ker kaj se zgodi? Če poznate umetnostno zgodovino oziroma razvoj umetnosti, če zelo posplošimo, veste, da renesansa, ki je obdobje pred barokom, je bazirala na centralnem tlorisu, recimo arhitekture, na krogu, na krogli. Središče je bil človek. In kaj se zgodi par stoletij kasneje v baroku? Zgodi se, da pride do protireformacije, torej spremembe v verskem razmišljanju, krati pa se tudi arhitektura spremeni. In v baroku se zelo pogosto začne pojavljati recimo oblika elipse v arhitekturi. Z nami je tudi seveda kot že nekaj let za povrstjo tudi gospod Vlado Nunčič, ki igra na lajno in na oprekelj in tako z glasbo privablja obiskovalce od blizu in daleč. On je že kar vaš stalen gost. Tako, ja, že kar vrsto let je z nami in vedno poskrbi svojo glasbo, svojimi melodijami, svojimi inštrumenti za malce lepše vzdušje na grajskem dvorišču. Ta sejem pa ne bo ostal osamljen, malo boste imeli tudi božični sejem, že morda kaj več o tem. Ja, na prvo nedeljo v decembru, torej prvega decembra, prirejemo praznični rokodeljski sejem, ko bomo zopet povabili rokodeljce iz Posavja in tudi drugo, da bodo lahko svojimi izdelki popestrili vstop v praznični zaključek leta.